kaj je prevladalo pri njemu? Slišala sem. Energija, mislim, predvsem energija. Zdi se mi, da ima eno tako povezavo. Veliko ima ciljev v življenju in gre za njimi. To je pri meni zelo veliko pomenilo. Sem rekla, nekaj tazga je pa fajna, ne imeti ob sebi ne, nekoga takega. Pa svoboda je tam. To. Nam, pri meni je na prvem mestu tisto, da je moje življenje še zmer moje in da jaz pač počnem svoje stvari, on počne svoje stvari, ampak se pa pol najne potije ne, na nekih delih pa seveda tudi križata ne, in greva skupaj v isto smer.